Živijo, Davor, en lep pozdrav z Primorske. Živijo, Eva, pozdrav z Dolenske in modrega neba. Ja, vidiš, na zadnje, ko sem bila pri tebi, sva urejala vrtno pot in po moje je čas, da prekiniva s to pauzo in nekaj narediva skupaj, ja? Konec pauza, jaz že pospešeno sejem in sadim, ti pa sploh boš mogla kar pohiteti, ker si v bolj toplem delu Slovenije, tako da predlagam, da potem na svetu, ki ga bova upravila, da pokličeš kar na Merkurjevo brezplačno številko, lahko jim pošleš tudi mail. Jaz sem vse sadike zate že naročil, tako da ste sadike čakali in takoj v zemljo in takoj saditi. Super! Jaz ti bom teh 100 vprašanj razložil v 2 minutah in grem kar zdaj na delo. Kar v akcijo. Eva, jaz ti bom pokazal eno tako priljubljeno kombinacijo, ki je čisto enostavna za začetnike. Solato na širino 30 cm, tako da je zelo enostavno takole postavimo. Potem pa sedimo v trikotnik. Zakaj v trikotnik? Zato, da se glave potem lepo razvijajo. Solato posadiš tako globoko, kot je rasla v tem kultipaku. Sadike potem, ko jih posadiš, redno zalivaš. Jaz uporabljam kar tak tuš vodi za zalivanje. Če zalivaš zalivalko, vsaj enkrat na 14 dni dodaš tudi alge. Tako, pakirane se v litrski embalaži, pospešujejo ukoreninjenje, manj je stresa, zadostujejo pa praktično za celo leto. Odlično, tu se dobim pol na Merkurjevi strani, dobro, super. Kaj pa zelišča? Ja, zelišča pa boš sadila na manjšo gredico. Recimo kot zanimivost je tukaj kubanski origano, še nekaj zanimivih zeliš. Imamo 7 skupin, tako da bomo sadili tudi zelišča po 3, manjša spredaj, večja zadaj in tvoja greda, tako zelenjavna kot zeliščna, bo urejena. O, ko me čakam! Eva, to je to. Na svete bom upoštevala, iti na Instagram sporočila, kako mi bo šlo. V redu in vse je urejeno. Merkur, vse urejeno.